Aleksandra Torbica, načelnica oddelka za okolje, prostor in javno infrastrukturo na mestni občini Nova Gorica. Stvari seveda so se odprle, ne, zaradi tega, ker medtem, ko pač je občina morala sprejemati neke ukrepe, zato da je, ali pa se pač sprejemati neke določene odločitve, kako sploh do tega prostora postopati v času, ko sploh ni bilo njeno lastništvo, se seveda tukaj znajdemo v situaciji, ko še vedno smo v nekih procesih, ko ne vemo, če bo to 100% v lasti mestne občine Nova Gorica in seveda je zelo težko karkoli nastavljati. Nastavljati pač neke rešitve, neke odloke, ki bi jih seveda bilo potrebno posodobiti na novo stanje, pa tudi popolnoma na novo zastaviti način upravljanja različnih vsebin, se pravi zelenih površin, javnih površin, otroških igrišč, parkirišč in tako naprej. Kar pa težko počneš v nekem takem, bom rekla, zelo nejasni situaciji. Ne? Mi dejansko, bom rekla, neko evidenco zelenih površin smo, pač teh javnih površin smo imeli vzpostavljeno, vendar bi bilo treba popolnoma ažurirati, zato da bi pač bila skladna s tistim dejanskim stanjem tega, kar naj bi bilo to potem naše lastništvo. Potem seveda v sistem upravljanja sodijo vsa parkirišča, ne, tam. Potem seveda sodijo tudi načrti upravljanja z zelenimi, z recimo z drevesi in podobne stvari, sodijo vsa igrišča, ne, seveda nekdo mora to upravljati, mora biti pač neki dogovori. Zdaj, tlele se potem seveda pojavlja z lastnino, pridejo vse odgovornosti, a ne. In tle se potem pojavlja eno veliko vprašanje, kjer saj, jaz sem govorila z nekaterimi drugimi, ne vem, primeru Velenja, ne, ko so neke akcije tudi izvajali na teh površinah, tisto temeljno vprašanje, tudi koliko smo dejansko kot neke javne strukture pravzaprav v stanju financirati, so to vzdrževanje, ne, in v bistvu, kakšen bi bil modus sobivanja med nekimi, bom rekla, sodelovanjem tistih, ki dejansko so uporabniki tega prostora in v nekem skupnem, potem mora biti seveda tudi odloki na tak način spisani, ne, da to mogoče, pa zakon mora te stvari omogočati, ne. Mislim, da so soseske same po sebi nastavili, jaz pač kot nekdo, ki je tudi v tej soseski bival, ne. Lahko rečem, da to je bilo pač, mislim, te soseske so, imajo izjemno kvalitetno javni prostor in odnos, bom rekla, stanovanjskega samega, pač samega objekta z temi javnimi površinami. Moje osebno mnenje je, da bistvenih sprememb v smislu tega, da bi neke popolnoma nove vsebine popolnoma na novo načrtovali, mislim, da ni potrebno, je pa vsekakor, kaj jaz vem, bom rekla, če se samo ene take vsebine spomnim, prenoviti je treba te javne prostore, mislim, te, ki so že namenjeni za to, mislim, da neke bistvene, generalne spremembe samega načrta, ne vem, če ima niti smisel, niti ne vem, če bi lahko na domisel nekaj boljšega. Plus še ena stvar, ki jo vedno pozabljamo, je pa vsa tista infrastruktura, ki je od spodja, ne sploh kaj pravzaprav omogoča, kaj bi pomenilo, če bi mi neke, bom rekla, te prostore predrugačili in kam bi vse v podzemnem svetu naleteli. Bom rekla, tle zdaj smo nekako prav skozi TUS, ne, skozi trajnostno urbano strategijo, prve, tle potujejo stvari na različnih nivojih, bom rekla. Eno so društva, eno so, bom rekla, te neke, tudi zunanja civilna družba, ki se nekako organizira. Če povem čisto tako, mi smo imeli letos poleti prikaz tega nadaljevanke Odprava zelenega zmaja. In je potem ta nadaljevanka v ljudeh zbudila en kup spominov na Cankarjevo, ki je bila v takrat izga leta, ko so se tistim zelenim spačkom hodili okrog. In se seveda pač po čisto drugem kanalu so se ljudje obrnili na nas, da je bilo fajn kaj narediti tam, zato ker ljudje čutijo to sosesko kot svojo. Ne?
S tem, da se je treba tudi to povedati, kot te soseske so seveda nastale v določenem letu, notri so bile doseljene družine, te družine so zdaj odrasle, so novnoti, spremenjena so lastništva, tudi odnos med sosedi se je spremenil in tako naprej. Takrat smo praktično odraščali, bom rekla, generacijsko se je odraščalo skupaj. Tako da poteka recimo na enem takem nivoju, potem pa mi, bom rekla, skozi zdaj tudi te zvetle, ki se dogajajo, opažamo lahko to, da ljudje pravzaprav so vse sposobni organizirati v neke organizirane skupine in je tudi ta dialog kolikor težek, ne, bom rekla za obe strani težek, ne, je zelo kultiviran in to nas izjemno, bom rekla, veseli, kolikor se ne bi radi znali, ne bi radi bili v tem postopku, a ne. Ne mislim, ne meni, ne kot drugi. Potem trajnostna urbana strategija, ki je pravzaprav podarek dala na teh urbanih soseskah, sicer bom se vprašala malo tudi strani ministrstva, kakšen razmislek je bil, ko je razmišljala o tem, da bo namenila sredstva za ta področja, vedoč ali ne vedoč. Me zanima, ali so oni vedli, kakšne so težave z lastništvi v teh območjih, ker mislim, da ni Nova Gorica edina, ki ima to vrsten problem. Ne. Ampak vseeno nas je to spodbudilo k temu, da smo to temo odprli kljub temu, da je to boleče in imeli s temi istimi ljudmi pravzaprav en pogovor na temu, ne pač lastništva pa to, ampak predvsem to, kar je naš, ali imamo skupno videnje razvoja tega območja, ne, ali imamo neke skupne cilje in v bistvu skupni cilji so, ne, urejenje javni prostor, kvalitetno zelenje. Kar smo pa opazili, in to pač treba tudi priznati, da se tudi kot, bom rekla, občinska uprava učimo, v bistvu sprav skozi prve delavnice tu so smo opazili, da očitno nismo prav še vešči tega, kako ljudi privabiti na to vrstne debate in jaz upam, da bomo imeli dovolj moči, da bomo zdaj organizirali še kakšno tako debato pa poiskali neke nove načine, kako do ljudi pristane. Jaz mislim, da ja. Mislim, da bi celo bilo to nujno iz več razlogov. Eden, jaz sem že povedala, finančni, kar ne vidim, da bi lahko vzdrževali neko, tudi zdaj, ne, tudi to je treba povedati dosti, kar je dejansko kvalitetnega še v tem prostoru, je tudi kvalitetnega zaradi skrbi ljudi. A ne, to je pač treba priznati, a ne. Mislim, je občina seveda naredila, kar je lahko na te, glede na to, da to niso bila njena zemljišča, ampak dosti je bilo pa tudi strani prebivalcev, ker imajo pač neko ljubezen do tega prostora. Druga plat medalje je pa ta, da seveda to lahko, če to ni nekako vodeno, ne, da niso neki, bom rekla, nek proces, da je tega odločena, kjer je neko nek dialog vzpostavljen, ne, z nekimi kompetencami, potem tam lahko po moje pride do izrojenih situacij. Ne. Jaz bom čisto odkrito povedala, ne. Jaz sem v tujini tudi bila, bom rekla, vse te nove soseske, no, pravzaprav zdaj tako bom rekla, bila sem pred kratkim pa zaradi neke prijave projektov San Sebastianu, kjer izjemno veliko poudarka daje na javne površine, ampak kljub temu, ne, bom rekla, da bi videla, ne vem, po Italiji, ko gledaš te pozidave, a ne, te kvalitete zelenega prostora jo zelo redko najdeš, ker to je v bistvu luksus, da ti lahko s tako nizko gostoto pozidaš. Ne? To je v bistvu nekaj, kar danes bomo težko dosegli. Bodimo si realni, to bomo težko dosegli. In to zahteva tudi neko vzdrževanje in to zahteva neke finance. In če pogledam soseske, ko sem se išla ogledati, ja, se je lepa Nizozemska, se je so zanimive in tako naprej, ampak bi tam v primerjavi s Cankarjevo živela, ne, če se vprašam tako, bom rekla, ma, v bistvu, pri nas je bolj fajn.
Ja, čistko pač moram povedati, zdaj sigurno so kakšni primeri, ki so še lepši in tako naprej, ampak mislim, da res ta razmerje zelenega, pa te, bom rekla, tudi te namenske višine petih nastropje, ker imaš ti lahko nadzor na tem, kar se okrog dogaja, ker mi smo bili vsi varvani z strani sosedov, vsak je imel nočke, pa so bili pred blokom, ali so otroci bili zad za blokom, ne? Kar je bilo seveda pa tudi kultura skupnosti. Jaz mislim, da je nujno, nujno sploh v teh soseskah, če, mislim, če se želi priti do tega, da bi te soseske dejansko začutile ta prostor, ko ponovno, vse dosti teh jih čuti, ampak začutile ta prostor ponovno kot svoj in moraš absolutno dati možnost, da noter delajo nekaj svojega, da imajo možnost se izrekati o določenih stvarih, ker potem je to njihov prostor, ne? Se to mi zaradi bom rekla, kot občinska uprava, tega ne delaš zaradi sebe, ne? Ali pa ne vem, zato kar se nam zdi fajn. Zdaj, zakonodajo, ne vem, ker potem te stvari se izkazujejo skozi, bom rekla, skozi pripravo neko odloko, zdaj jaz tega na pamet ne bi vedela, ampak vem, da trčimo večkrat na kakšne zadržke. Ne? Dobro, sicer potem, če iščeš pot, jo tudi marsikdaj najdeš, kot da jaz se ne bi tle izgovarjala. V našem odloku recimo je že zdaj možnost recimo poseg drevesa za soglasje mestne občine na pobudo lastnikov, ne? Seveda z omejenimi možnostmi in tako naprej. Mene skrbi, skrbi me, kako posekati eno, zasaditi je drugo, ne? Sam hočem reči, se mi zdi, to bom rekla en lep primer, kako lahko potem v nekem odloku in dialogu, ne? Je pa to težek dialog, ne, to niso. Bom rekla, vsakmu je bolj enostavno delati samo svoje, ne, ali pa, in to je težko tako z naše strani, kot strani, jaz mislim, upravljalcev, pa predsednikov teh odborov, ne, to terje pač neko izkušnjo, neko, sploh, če smo izgubili neka svoje čase, mislim, da so bile te, ko sem je rekla že, stanovanjski svet, da so bile to stvari, ki so se pa zmenile po stopnicah in so se dejansko tudi tako odvijale, ne, da to smo, in tle tista skupnost, ne, ki jo v bistvu gradimo v tem procesu. Pravi mehanizmi, zdaj se pravim, ne vem, ko sem že prej govorila o tem, da zdaj zakoni so take, ko so, in pač neki mehanizmi jih imamo že na razpolago. Ne? Mestna občina, mislim, center Nove Gorice, ko sem že prej rekla, je zavarovan kot naselbinska dediščina. Naselbinska dediščina se varuje skozi prostorske akte, se pravi, se je treba določila prostorskih aktov podrobnejše opisati in to mora biti pač skladno z tem, kar je pravzaprav stroka, ki varuje dediščino. Ne? Tle treba stopiti z njimi z roko v roki, imeti ustrezne strokovne podlage, zato da se pač te stvari lahko potem, bom rekla, ustrezno zapišejo noter v prostorski akt. Jaz bi pa samo upozorila na to, da to je ta tako imenovani statični vidik varovanja, ne, kar ne pomeni, da se rešuje. Rešuje pač, preprečuje bolj, ko rešuje. Ne. Drugi vidik je pa razvojni vidik. Ne? To je pa tisti del, kjer smo govorili o tem osveščanju javnosti, vključevanje v izvajanje nekega vzdrževanja ali pa nadgradnje in tako naprej, pa v te procese mogoče posodobite. To so potem še druge dimenzije.